predstavil vam bom vozilo Renault Clio Caravan, letnik izdelave 2018, 133 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen, brez poškodb. Prema zadaj, v odličnem stanju. Prav tako vzmeter, blažilnik na desni strani zadaj. Ter vzmet in blažilnik na levi strani zadaj. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ima nekaj površinskih praskic. Na desni strani pa je brez poškodb. Ponjava pod motorjem je tudi nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Enako na drugi strani, roka, manšete, končniki ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Prednji odbijač ima nekaj pikic od kamenčkov. Ostalo pa je odlično ohranjeno. Pokrov platišča spredaj levo je brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika je letnik 2018. S 7 mm profila. Prag vozila na levi strani ima nekaj manjših odrtinic. Vendar pa ni prebita nobena zaščita in barva. Pokrov platišča zadaj levo, tudi v odličnem stanju in brez poškodb. Pneumatika letnik 2018. 7 mm profila. Zadnji odbijač ima na spodnjem delu nekaj manjših površinskih praskic. Vozilo ima vlečno napravo. Pokrov platišča, zadaj desno, tudi v odličnem stanju in brez poškodb. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani ima manjšo odrtino, vendar tudi brez poškodb zaščite in barve. In spredaj desno, pokrov platišča, v odličnem stanju, pneumatika letnik 2018, 7 mm profila.